Ja, ti je pa zažagala ta Tanja, ne? Žaga ga, prav zažaga ga, ne? Žaga ga. No, zdaj, hvala Bogu, gremo k drugim temam. Ja, zdaj so druge teme. Mama, vi ga vedno radi, kaj nazobljate, ne? Sigurno, jaz sem pod gorka. To vidimo vsi, vsa širna Slovenija to spremlja vsako soboto zvečer. Jaz sem zavedna pod gorka in ga rada spijem, tako kot tamle Vlasta. Razmišljal... Je, je narodno. Dobro večer živijo. Jaz sem zadnjič razmišljal, kaj pa kaj vaš mož, ne? Zdaj, če sta ponavadi dva skupaj, pa če samo en ga da... No, počasnej govor, kaj me malo zanaša. Ja. Ja, če ga en da pod zob, je pol drug jezen. Zdaj, ali ga oba dva, ali pa ben, ne? Kako pa kaj mož? Korel tudi, on ga tudi spije, veš, kar ja? Dost. Oh, ja, ja, še, ne, še bi človek rekel več, ko jaz, ne. A je to sploh mogoče? Ja, ja, je zač prišel vec takole na klandu, mu je rekel, manjka. Sem rekel, o, presica, stara, spet se pije. Jezus, no, Marija. Ne, se tu je prines ljubkovalno presica. Ah, dejte no, dejte ja, no, čakaj, prijte enkrat v Podgorje, sem že vredo, manj, kako boš šel domov, ne. Ja, je prišel domov. Vseh štirih sigurno, to garantiram. Je prišel korel torej domov? Je rekel, manjka, zdaj. Se reka, spet si pijen, ali kaj, je rekel, manjka, le, jaz imam problem. Jaz pijem, da te pozabim, ali kaj, klinc? Bolj ho pijem, da te pozabim, bolj te dvojno vidim. Ne. Ja, kontraefekt bi dejali, ne? Ja, tako. Človek misli pozabiti, pa vas pa dvojno vidi. Ja, tako pač je, jaz sem še samo jaz zaenkrat, ali me že dvojno vidite? Katermu od teh štirih moram govoriti? Sem to me... Ja, no, zdaj za štiri ne vem, če bi bili pa trije, pa rečte unmu na sredin. Ja, pa bi jih moral biti pet. Že v redu, dobro. Ne, jaz se hecam, ne, sem seveda, tu. Jaz, seveda. Jaz imam to dramaturgijo drugače. Ja, sem. Res je. Žejna pa sem. Oj, oj. Ja. No, gremo dol, da bo lahko mama manjka zopet kaj popila. Vodo v dozad pije, tako da bomo vsi vedeli. To si ti rekel. Ustvarjen si zame pa pravijo v ansamblu Donačka. Action!